Čeprav je let papeža Frančiška iz obiska v Albaniji trajal dobro uro, je imel čas za novinarsko konferenco. Vendar je novinarjem dal pogoj, ta pa je, da bo govoril samo o svojem potovanju v to balkansko državo. Jutri se morajo novice osredotočiti samo na obisk, nič drugega. Papež je govoril 12 minut, priznal je svojo prizadetost o poslušanju pričevanja albanskega duhovnika in redovnice, ki sta več let trpela komunistično preganjanje. Če ste želeli slišati mučenca, kako govori o svojem mučeništvu, bil je zelo močan. Mislim, da se je dotaknil vseh, ki smo bili tam. Njegov govor je govoril tudi o drugih ljudeh, preprosto in s ponižnostjo. To je v meni zbudilo veliko dobrega. Albanija, država, ki jo je globoko zaznamovala komunistična diktatura, je bila papeževa izbira za prvo apostolsko potovanje znotraj Evrope in gre tudi za evropsko državo, ki ne sodi v Evropsko unijo. Moja pot je sporočilo, je znamenje. To je znamenje, ki ga želim dati. Papež je tudi povedal, da je pred obiskom Albanije 2 meseca bral in se seznanjal s komunističnim režimom v tej državi. È stato un periodo crudele e il livello di crudeltà. 2 meseca sem študiral to obdobje in bilo je kruto obdobje. Stopnja krutosti je bila zelo grozna. Ko sem videl fotografije teh mučencev, pa ne samo katoličanov, tudi pravoslavnih, muslimanov, in ko sem pomislil na besede, ki so jim bile izrečene, ampak ne smeš verjeti v Boga, na katere so se odzvali z verjamem in bum, so jih pobili. To je razlog, zakaj sem rekel, da so vse religije pričevale o Bogu in sedaj pričujejo o bratstvu. Papež Frančišek je spregovoril tudi o svojih naslednjih potovanjih v Evropski parlament in Svet Evrope 25. novembra in v Turčijo.